morajo biti vsi primeru nekje v senci s pivom v roki, namreč tukaj je človek, ki zadnje 14 dni, v bistvu že tretji teden, odkar se potiš in si na nupu. Ja, in hujšam, in to kar uspešno. Gledam na www.radio1.si. Prej si začel si pri 115 kg, 115,4, danes imaš 104,6, razlika do sedaj 10,8 v 14 dneh, skoraj 11 kil in 9 cm pa pol pasu. Jaz mislim, da je to dober rezultat. Nupu se lahko zahvalim, pa seveda svoji disciplini, priden sem, telovadim. Tako, kot si rekel, znojim se, tudi če je 34 stopin, jaz nekaj počnem, jaz sem aktiven, pa redno se prehranjujem, 6 obrokov na dan, lepo razdaljenih in to je to, morate probati, če imate tudi vi mogoče težave z odvečnimi kilogrami. No, nehaj me zdaj zafrkavati tukaj. Ne, se nisem mislil tebe. Potočnika, ne? Ja, v bistvu je tako, da nekako najhitrejša pot, da zgubiš kilograme, da se disciplinirano držiš predpisane prehrane, ki so ti jo dal. Ja, v bistvu sploh ni nujno tudi telovadeti. Koliko obrokov si že imel danes? Enega sem pojedel. Samo enega? Ja, en obrok sem pojedel, šejk sem si naredil. Kdaj, v kjeri uri? Pred 15 minutam. A ja, ne ješ ob 6, nič? Začnem ob približno pol osmih, no danes je bilo pač malo hektično, vse skupaj sem sprejemal telefone, nisem imel časa, majčkem sem zamudil, zdaj bi me po prstih te nupove svetovalke, aha, ampak sicer sem pa kar discipliniran, ja. Ok, se pravi, če bi rade imele veljšo, boljšo, ne večjo, boljšo Facebook profilno fotko, drage moje, Nupo, tudi to ja, se zgubla. Ne? Včeraj sem lih prebral nekaj lepega na Facebooku, piše, tako, mama sprašuje prav, Tamalo, prav, kam greš pa ti tako v mini krilu z dekoltejem, pa narihtana, pa namazana, pa prav, Tamala, v kopalenco, rabim novo profilno fotko za na Facebook. Jo, pa dosti upa, ne? Dej še meni ta šejk, kaj imaš to? Ti grem iskat, evo, prinesem, ti kaj smešal? Bum kar zašejkal, da, evo.